Ne, živa, kaj je zdaj? Čau, Mitja. Končno sem prišel do tebe. Bravo. Telo in vadba, tako da pridite do Nejca malo pogledati. Enic, sem zdaj po tebi prišel, ker me malo ta funkcionalna vadba zanima, tudi kako ti delaš s strankami, pa če so kakšne prekomerne stranke, kako se prilagodiš pri vadbi. Ja, meni je funkcionalna vadba super, sem pač treba določene stvari paziti. Kaj te točno zanima? Recimo kakšne burpi, če so zelo prekomerne stranke, vojaški poskoki. Vojaški poskoki, kaj moramo paziti? Da besto, sam treba pač paziti določene stvari. Bo šla pogledat, kakšne izvedbe, kako, za koga, pa vse da načesta, prav. Tako da jaz pa mislim, pri burpih lahko bolj kolena trpijo, potem hrbtenica pa ramenski sklep, če delaš nepravilno. Ja, to je to. Jaz bom pokazal, ti pa veš, kaj gre lahko narobe. Ok, zmerno. Evo, tukaj vidite, da ima Nejc lepo roke ob telesu, tako da kad dela skleco, ramenski sklep razbremenjen, hrbtenica je v notranjem položaju, tako da ne sili v hiperekstenzijo in s tem tudi se hrbtenica ne poškoduje. In tudi kolena morate paziti, da ne grejo na X, to tudi veliko ti vidiš pa strankah. Treba paziti, valgo stres, s tem obremenjen notranji del kolena. Se pravi, da doskočimo na ta način. Zdaj bomo pa še eno lažjo varianto, če imate res zelo prekomerno stranko. Ok, roke na tla, noge na tla, noge naprej, pa mogoče malo skoka. To. Tudi zelo primerno, se pravi, vojaški skleci in skoki so agresivna vaja za začetnike in za prekomerne. Pa še ena varianta, mogoče, če imamo pač skleco z dvignjenim položajem, v opori, tudi to je opcija. Ena prilagoditev. Ja bi dal tudi poudarek na to, da če nekdo res pretežek, ne ga zgibiti v neke visoke skoke, ker ne bo mogel kontrolirati kolena. Kolena, ne, grejo. Tako da je smiselno malenkost skoka, pa da je močen trup vedno. Tako. Super, the best. To je to.